Lep dober dan vsem. Bil je za nami zelo zanimiv dan, slišali smo marsikaj in jaz bi se res osredotočil samo na to temo, torej kako pravzaprav najdete eno sprego med naravovarstveno prakso in politiko, kajti brez tega nam še tako dobre naravovarstvene prakse ne zaležajo in tudi naš boj proti podnebnim spremembam in drugim stvarem, ki se tičejo pravzaprav degradacije našega okolja, nam ne bojo nič pomagale, če tega ne bomo implementirali ustrezno zakonodajo. Torej, če se samo osredotočam na to, torej slišali smo, kako se uničuje amazonski pragozd, po drugi strani smo pa že iz predavanja kolega Mihe Mikla slišali, kako je recimo Kostarika primer dobre prakse in kako se pravzaprav približuje tem zahtevam v tem ameriškem buhtlu, ne, kot bi mu rekli po slovensko. To je res, jaz imam s Kostariko kar veliko izkušenj, kajti zadnjih 10 let, na vsake 2 leti s svojimi študenti hodim v to državo, in poznam pravzaprav, kako kostariška vlada skrbi pravzaprav za svoje okolje, za naravo in pa tudi ne nazadnje za srečo svojih prebivalcev, kajti po vseh svetovnih anketah o zadovoljstvu so kostaričani ali tikosi, kot se sami imenujejo, ne, vedno nekje pri vrhu teh držav po tem indeksu sreče, ki bi moral biti po moje tudi eden od meril, ne, uspešnosti držav. Torej v Kostariki, če se vrnem samo malo nazaj, leta 1960 je imela Kostarika le še okrog 25% svojega gozda, danes je ta odstotek čez 60. No in pravzaprav slišali smo tudi nekaj o tem, kako profesor Toma nam je vrgel par teh istočnic, ne, kako pravzaprav je ekoturizem nekaj slabega. Ne. Jaz se to absolutno ne bi z njem strinjal, zaradi tega, ker Kostarika recimo sicer z ekoturizmom oziroma turizmom nasploh prislužil samo okrog 5,5% svojega BDP-ja, vendar je na račun tega, kot sem že rekel, dvignila odstotek pogozdenosti svoje države, torej v zadnjih 60-ih letih za več kot 35%, hkrati je pa zaščitila skoraj 25% svojega ozemlja z nacionalnimi parki in drugimi rezervati oziroma še več kot to. In seveda alternativa tukaj, ne, če tega turizma ne bi bilo, potem tudi tega ne bi bilo. Ne. In vemo pa, da alternativa pravzaprav za to, da ljudje preživijo, je pa samo ta, da se usmerijo v intenzivno rabo površin, da začnejo v bistvu spet z vzpostavljanjem plantaž, da seveda to pomeni tudi velik pritisk na okolje zaradi uporabe pesticidov in tako naprej. Ne. Torej, te ekosistemske storitve, ki jih ekoturizem prinese neki državi, so pomembne. Poleg tega vemo, da to pomeni tudi veliko zaščito biodiverzitete in pa po drugi strani tudi to, da obstaja nek neprestani pritisk naravovarstvenih organizacij, ki z vlado v tej državi v bistvu v veliki meri najdejo skupni jezik in v bistvu tudi s projekti, kot smo mu tudi mi priča, o tem smo posneli tudi film, ki bo naslednji teden na festivalu v Innsbrucku prikazan, kako pravzaprav se da z angažmajem med naravovarstvenimi organizacijami, med znanostjo in pa vlado v bistvu implementirati te projekte v realnosti. Recimo tudi gre konkretno za pogozdovanje, za ustvarjanje bioloških koridorjev, ki jih določene organizacije, v tem primeru naši avstrijski kolegi z Univerze v Dunaju, ki vodijo tudi to tropsko raziskovalno postajo v tem južnem delu Kostarike, v bistvu od vlade odkupujejo in pa seveda tudi od lokalnih prebivalcev z soglasjem kostariške vlade
velike dele ozemlja in jih potem pogozdujejo, ustvarjajo biološke koridorje, kar tudi potem omogoča širjenje, ne, živali iz recimo ločenih območij, ko jih povežete, recimo se lahko potem premikajo po deželi na območja, na katera se sicer zaradi prekinitve, ne, teh nekoč prekinjenih povezav ne bi mogli. Se oprošča malo. Ja, no, tukaj sam še, da omenim ta projekt Kubiga, ne, ki je recimo eden od teh projektov in želi povezati recimo Kordiljera de Talamanca, to je nek osrednji masiv Kostarike preko določenih dolin z Osa peninsulo, ne, polotokom Osa, kjer je glavni ta nacionalen park Corcovado, ne. No, in te stvari se počasi uresničujejo. Torej, Okay. tukaj, ne, se da veliko naučiti in mislim, da je res Kostarika tak primer dobre prakse za razliko od številnih držav v tej regiji in seveda tudi v Južni Ameriki, kjer te stvari ne potekajo tako, pa tudi seveda pri nas, na žalost, ne. Toliko z moje strani. Hvala lepa. Mislim, da bi morda bila zanimiva debata tudi z Adalbertom iz Brazilije in poiskati razlike v teh dveh sistemih, družbenih sistemih, predvsem, čeprav so si po naravnem okolju kar precej podobni. Sedaj pa bi postavila nekaj vprašanj, ki so prišli, in sicer na profesorja Mikoša. Če je pri mikrofonu, Ja, ja. seveda, prosim. Torej, prvo vprašanje bi bilo, kje se zbirajo podatki o hidromorfološki obremenjenosti oziroma posegih na vodotoke? Ja, to ni čisto isto. To, kar sem jaz omenjal, ne, se pravi, ta analiza stanja je ena zadeva. Jaz mislim, da Atlas voda pa portal e-vode lahko pokaže tisto, kar je javno dostopno, verjamem, da imajo določene inštitucije, morda Inštitut za vode več teh podatkov, torej oseba se lahko obrne na Inštitut za vode Republike Slovenije. Posegi na vodah, vem, ko je bilo v preteklih letih, ko je bil porabljen denar za odpravljanje posledic poplav, so bili ti ukrepi predstavljeni na tem portalu, zelo konkretno narisano stanje prej in stanje pol, celo z opisom vloženih sredstev. To, da lahko nekdo, da rečem, konkretno pogleda, kaj zbira država, konkretno verjetno Direkcija za vode Republike Slovenije, kako se, na kak način uporablja denar za povečanje poplavne varnosti. Hvala lepa. Še eno drugo, nekako podobno vprašanje, ki se glasi, kako lahko izboljšamo hidromorfološko stanje, če nam pravzaprav ni jasno, kako zelo so naši vodotoki zares obremenjeni. Ali vemo, na primer, koliko je zares pregrad na slovenskih vodotokih? Glejte, število pregrad je tako, ne. Če vzamem 100 let nazaj, koliko je bilo mlinščic, žag in jezovnih zgradb, jih je bilo bistveno več, kot jih je danes. Torej, ne smemo pozabiti, da smo začeli z izrabo električne energije, ne, z vodosilnimi napravami, kot se je reklo včasih. Seveda je šlo za potrebe lokalne skupnosti in manjše naprave. Verjetno ljudi danes motijo velike pregrade, ne, se pravi koncentracija potenciala na večjih hidroenergetskih objektih. Objekte, če greste pogledat spletne strani SOS112.si, torej Uprave za zaščito in reševanje Republike Slovenije, so financirali v preteklosti raziskovalne naloge, med njimi tudi oceno stanja stabilnosti teh pregrad. Pregrado v Sloveniji pa načelno delimo, ne, na energetske, tiste, ki pravzaprav služijo namenu pridobivanja energije. Vse to vemo, kje v bistvu so večje pregrade, nekaj na Soči, na Savi, na Muri jih nočemo, nekaj je seveda še iz prejšnje države na reki Dravi. Nato cela vrsta malih hidroelektrarn, ki so specifičen problem. Mala hidroelektrarna v Sloveniji je od recimo 100 kW do 1 MW, medtem ko so male hidroelektrarne
recimo v Avstriji 10 megavatov. Skratka, tudi kaj te pregrade pomenijo in koliko jih je, je v bistvu element vodne infrastrukture. Slovenska država je obljubila, da bo popisala vse, kar ima, ker je najbolj pomembno vzdrževati tisto, kar imamo. In točnega števila, če je odgovor enostaven, ne vem na pamet, je pa teh elementov vodne gospodarske infrastrukture, različnih kosov, če želite, objektov, preko 10 tisoč in se še kregamo, kakšna je njihova vrednost. Jaz ocenjujem, da je ta vrednost te infrastrukture krepko čez milijardo evrov. Kar se tiče pa, kaj želimo vzpostaviti kot nek leitmotiv, ne, če gremo zdaj malo bolj v oblikovalske vode, seveda lahko sledimo temu, kar je bilo v srednjem veku, to je en pristop, ne, umaknimo vse, kar je človek na rekah zgradil, vodi vrnimo prostor, bo že znala narava svoje nazaj povrniti v neko sonaravno rešitev ali naravi podobno rešitev. Opozarjam pa, ne, da so posegi človeka v tem času povsod. Torej, zelo težko rečem, da je nek gost še pragost, kot je bil pred 500 leti, z vsemi vplivi, ki so v prostoru. In podobno je na vodotoku. En kilometr vodotoka so naravno urediti in ne razumeti vse vplive gor vodno in vpliv tega ukrepa dol vodno, seveda ni pravi pristop. In mislim, da take lokalne rešitve so bolj samo lahko všečne, lahko je to seveda, da pokažeš in prepričaš ljudi. Mislim, da je treba celoten pristop, tudi predvsem regionalnega razvoja, to, kar sem na koncu omenil, ne, umakniti svojo dejavnost stran od voda. In potem bodo vode, tist prostor, ki so ga imele pred stoletji, pridobile nazaj. To pa pomeni umik cest, ne, v ozkih dolinah, poselitve, ki je bila pred, v preteklosti, ne vem, Laško, če želite, železniki. Tako da to je dejansko sprememba koncepta razvoja. Tako tega energetskega, okoljskega, hrana, energija, na drugi strani pa kako vode urejemo. Urejemo ta beseda, ki jo je napisal profesor Toma. Ne? Kaj je to sploh urejanje vodotokov? Ja, to je dejavnost, ki zadosti željam in interesom nekoga. Industrija, prometa, ekoturizma. Morda še za profesorja Turka. Ekoturizem bi lahko bil selitev ptic. Ne? Ta pa verjetno je naravna ne? In ptice pridejo turistično, selijo se ne? V Afriko in pridejo nazaj. To je verjetno čista oblika ekoturizma, ki bi on še dovolil. Ne? Hvala. Ja, hvala. Zdaj pa še neko podobno vprašanje. Koliko prostora se res pusti vodotokom, če po vsej Sloveniji rastejo kanali? Kje se vidi, da je pristop do vodotokov celosten? No, to se delno že odgovorili, pa mogoče samo še kaj. Ja, dobro, kanal. Ja. Najmanj, kar si seveda želimo, je, da zacevimo vodotoke. To, da to prostostno stopno, ne, dostopa vizualnega in sploh, da gre voda v cev, kakršnokoli, ne govorim o odpadnih vodah, je totalno napačno in to počnemo v urbanem okolju v vse zacevito vodotokov. Če odpreš vodotok, da ima saj tok s prosto gladino, to je ena prostosta stopna, da rečem več. Ne? Zdaj, zakaj te kanale gradimo, ne? Lahko govorimo verjetno eno uro. Ne? Voda po nekih strokovnih smernicah, v bolj dolinskih predeljih v Nemčiji, nekje zahteva ta rečni koridor 3-4-kratno širino struge. Torej, mi se pogovarjamo sad o nekih koridorjih, reka Mura 70-110 metrov, morda pol kilometra pri manjših vodotokih, pa gotovo ne tako v spodnji Idri, ne, ko je črpalka dobesedno na brežini. Skratka, a to sploh lahko naredimo še, da se vodi umaknemo? Težko. Ja. Ne posod, sigurno. No, na zadnje pa še neko taksonomsko vprašanje, pravzaprav, kot ga jaz razumem. BNS, pravi nek poslušalec, ni enako kot so naravne rešitve. NBS, pa naravi temelječe rešitve. Dobro, to tukaj je prišla že iniciativa, jaz bi tako rekel. Preko IHP-ja, medvladnega hidrološkega programa, je dana pobuda, da se obnovi Glossary of Hydrology, torej terminološko izrazoslov iz tega področja, ki bo seglo na področje voda. Jaz bom v Sloveniji poskušal zagotoviti, da bo slovenska država tako ali drugače slovenski jezik v to izrazoslovje peljala. In se bomo pogovorili BNS, NBS, ne,
nature-based solution je zastopan, da gre za sonoravno rešitev. Lahko se pa jezikovno seveda pogovarjamo in na naravi in njenih ne vem, zakonitostih temelječa rešitev. Treba bo najti enostavne, enostavne izraze, ki jih bomo pa vsi enako uporabljati. To se pa absolutno strinjam. Moramo se uskladiti. Je še kar. Torej, hvala lepa za vas. Ni več vprašanj, nekaj bo mogoče še prišlo, tudi po četu jih lahko odgovorite in hvala za sodelovanje še enkrat. Nadaljno vprašanje pa bo predajam Marini. V... Hvala. So, we'll continue with the same topic and the next question is for Benoit Terrier. What do you think were the most important levers that enabled your pro-nature laws, inclusion of general public in decision making? Thank you for this question. The fire alarm has just started to ring in the building. So you need to go? In theory, I think I need to go, but I might be back in 5 minutes. So can I take the question a bit later? Okay. Sorry about that. Yeah, it's okay. Good luck. Okay. Naslednje vprašanje, ki ga imamo, je za gospoda Kurnika. Je z nami. Kako komentirate predloge mladih za podnebno pravičnost in kaj bi bilo potrebno, da bi jih EU implementirala? Mislim, da ga ni z nami. Okay, potem gremo kar na naslednje vprašanje. Naslednje vprašanje je za Izija. Kakšen je odziv politike na vaše predloge oziroma koliko vas politika posluša? Ter še eno nekoliko bolj kontroverzno vprašanje, zakaj naj bi Slovenija sploh ukrepala proti podnebnim spremembam, če globalno gledano izpustimo v zrak minoren delež toplogrednih plinov, medtem ko druge države izven EU niso tako resne pri reševanju podnebne krize? Ja, hvala za vprašanje. Ja, koliko nas politika posluša, so, kakor se bliži moje predstavitev, plusi pa minusi. Načeloma imamo kar neki neposredno čisto okej izkušen. Naprimer, po našem prvem protestu, to je bilo marca, dva zaposlenja na ministrstvu za okolje in prostor dejale, da še nikoli ni bilo tako lahko delati, kot je bilo pač v času našega protesta. In pa tudi recimo obstaja ena skupina na ministrstvu za infrastrukturo, katere del sem tudi jaz, posvetovalna glede pravičnega prehoda stran od premoga. Ni perfekt ta skupina, ampak še zmeri je to nek korak in to do določene mere izhaja tudi iz naše... Izi zelo te prekinja. ...krovne zahteve, kjer smo zahtevali to skupino. Aha. Sekund. Bom šel na drug Wi-Fi. Če ugasneš sliko. Aha. Ok, bom ugasnil ovo sliko. Ja, pa mislim, tako da obstajajo neki pozitivni primeri, kot sem rekel, na ministrstvu za okolje in prostor ali pa ta delovna skupina na ministrstvu za infrastrukturo o pravičnem prehodu stran od premoga. So pa tudi slabe izkušnje. Recimo lahko, če se eno tako povem, preugrozljivo je, 15. marca, to je naš prvi veliki protest, smo bili pri Šarcu, dokrat je bil še premije Šarec, pa smo se z njim dobili, pa je v bistvu se neki hecu, da so podnebne spremembe podoben, kot kdaj v internetu vidimo paradižniki, kdaj so paradižniki rdeči, kdaj pa druge barve. Tako da totalen dizaster. No? Vseeno pa jaz mislim, da čez palec bi vseeno rekel, da naše gibanje, pa gibanje po celem svetu, pa nevladne organizacije, pa znanost, pa tako naprej, vseeno spreminjamo nek okvir pogovorov o reševanju podnebnih sprememb. Tako da jaz mislim, da jaz nisem toliko negativno tukaj nastrojen. Recimo ta Fit for 55, o katerem smo danes govorili, ali pa od Evropske komisije zeleni dogovor, to mislim, da je vseeno več, kot bi lahko še mi predvidevali pred par leti. In to je tudi naša zmaga. Torej, v bistvu mi spreminjamo okvir z delovanjem, torej posredno, kaj je sploh sprejemljivo in dokam lahko grejo politiki. Ni perfekt, kakor sem predstavil, ampak še zmeri do določene mere premikamo
okvir proti progresivnim socioekološkim rešitvam. Zaradi tega tudi evropska zakonodaja gre v pravo smer, ne dovolj dobro, ampak pač ja, moramo delati na temu. Pa še drugo vprašanje, zakaj mora spoh Slovenija ukrepati? Mislim pa, da so tri ravni odgovorov. Prvo je, vsaka država mora nekaj narediti, kot smo danes večkrat slišali, to je globalni problem in to se moramo zavedati, tako da nobena država ne sme umankati. Drugo, kar je pomembno, je, da v bistvu, če Slovenija ne bo naredila, tudi druge manj razvite države ne bodo, ker lahko kažejo s prstom na Slovenijo ali pa katerokoli drugo razvito državo. Sej Slovenija, ki ima visok BDP, ne vem, vizavi Afriki ali pa večini Azije, nič ne naredi, zato ga tudi mi ne bomo. In pa tretja raven, zakaj je treba ukrepati, če tudi smo mehni, pa mislim, da je to ključno, pa mogoče smo danes to premalo podčrtali, je pozitivna vizija. Dejansko podnebne spremembe pomenijo kvalitetnejše življenje. Recimo, jaz sem omenil 4-dnevni delovni teden. Govorijo recimo ceste, kjer ni več tako avto, kjer se lahko otroci igrajo, kjer je čistejši zrak, kjer ljudje ne umirajo zaradi PM delcev, pa tako naprej, kjer je manj hrupa, kjer je več narave, kjer je mesto bolj zeleno. Tako da v bistvu se mi zdi, če ti prideš za pozitivno vizijo naprej, jo podpremo ne glede na to, a podnebne spremembe ali ne pač obstajajo, v narekovajih rečeno. In zaradi tega ta pozitivna vizija, kljub temu, da smo mehni, nam bo pripeljala boljšo družbo, ob temu, da bomo sočasno rešili tudi podnebne spremembe, pa seveda tudi druge probleme, kot sem rekel, recimo hrup ali pa umazan zrak, bolj mirno življenje, več prostega časa za uživanje, raziskovanje, bazične raziskave, znanost pa tako naprej. Tako da, na kratko upam, da zdaj internet boljš dela. Hvala, hvala Izi, zdaj smo te dobro slišali. Naslednje vprašanje, ki smo ga dobili iz publike, je za Roberta Turka. V bistvu je vprašanje podobno, kot ga je dobil že dr. Ličar v prvem delu. Kako se na čim bolj sonaraven način prilagoditi na naraščanje gladine morja in druge posledice podnebnih sprememb? V zadnjem času se za Piran govori o sistemu obrambe pred poplavljanjem morja, podobnim kot ga imajo Benetke. Kaj menite o takšnih rešitvah in ali obstajajo naravi prijaznejše alternative? Ja, hvala za to vprašanje. Ja, res je, da se pojavlja ta zamisel, kar se tiče mesta Piran. Ne? S tem se sicer... No, deloma seveda bi se morali ukvarjati tudi z vidika ohranjanja narave, zaradi tega, ker je seveda Piranska punta oziroma Earth Madonna no, razglašena kot naravni spomenik. Ne, in tudi dejansko je ena od pomembnih točk ohranjanja biotske raznovrstnosti slovenskega morja. Tako da seveda tu se srečata pač dve situacije, ne, obramba pravzaprav kulturnega bisera, ne, torej mesta Piran in pa istočasno seveda zaščita tega morskega dela in zagotovo bo moralo biti izvedbeno, skratka ta izvedbena situacija recimo tega ukrepa, če do njega pride, taka, da ne bo škode seveda na habitatnih tipih, na vrstah, skratka na morju pred Piranom. Drugače pa seveda se dogaja oziroma se izvaja veliko posegov na območju Sečoveljskih solin in Strunjana, predvsem na sanaciji teh čelnih nasipov. Ne. Kajti seveda tudi tam so torej življenjska okolja, ki so v teh mokriščih, so seveda odvisno od tega, od vodnega režima ne? In poplavljanja prav gotovo bi torej spremenila torej po eni strani seveda ta življenjska okolja, po drugi strani pa smo slišali prej seveda bi pomembno vplivala tudi na življenjske pogoje za vse organizme, ki tam živijo. Ne, ne samo rastlinstvo, ampak seveda tudi živalstvo, ptice recimo prej. Je profesor Lipe govoril tudi o tem med drugim. Tako da to so recimo zdaj, o klifih pa jasno, ne, tam, ker so klifi, pa to pomeni bistveno večjo erozijo, skratka, in tudi drugačno situacijo v končni fazi. Ne. Toliko noče. Hvala. In imamo še eno vprašanje iz poslušalstva, to pa je namenjeno Alu Vrestu.
Vprašanje gre pa takole. Izumiranju vrst je sledila tudi sprememba ekosistemov, ki so jih te vrste so ustvarile. Kaj je tako imenovana baseline pri varovanju narave in kakšen je vaš pogled na podivljanje ali rewilding? Ja, hvala lepa za vprašanje. Seveda, tukaj je zdaj kontroverzno, predvsem zato, ker evolucija poteka dalje, razvoj ekosistema poteka dalje brez teh vrst. Ne? In te vrste, če jih vnašamo, torej ta rewilding oziroma reintrodukcije, dejansko vsaj v začetni fazi delujejo kot tujorodne vrste, ker je pač ekosistem bil živel toliko časa brez njih. Seveda si pa brez naseljevanja teh vrst pač ne moramo predstavljati rewildinga. Ne? Omenil sem predavanje recimo megafauno. Veliko naporov v Evropi je, da bi se ta megafauna vsaj določene mere v tem srednjeveškem smislu vračala z zobrom, turom oziroma z turom podobnim govedom, ki so dejansko inženirji ekosistemov in bi s tem lahko zbudili nazaj ekosisteme, kakršni so bili, torej predvsem, kar je tukaj pomembno, njihovo funkcijo. Tukaj pa je problem predvsem ta, da zadeve gledamo parcialno, predvsem zato, ker pravzaprav poznamo samo del teh ekosistemov, s fosilnih najd lahko rekonstruiramo dokaj dobro megafauno, mogoče tudi fauno ptic, zelo težko pa fauno žuželjk ali pa spoh kakšnih nevretenčarjev v tleh, saj je verjetno mnogo vrst izumrlo že ne da bi jih človeštvo spoznalo. Seveda imamo lahko tudi ekološke ekvivalente, vendar je to ta rekonstrukcija ekosistemov lahko precej težka in kot je tudi profesor Lipej omenil v svojem predavanju, precej draga. Tako da je prva naloga ta, da ohranimo, kar trenutno imamo in ustavimo izumiranja vrst, ki jih še imamo. Potem bomo lahko šli še korak naprej, da pridemo do morda restauracije nekih nekdanjih ekosistemov. Torej ta denar, ki ga imamo recimo za ohranjanje narave, najprej namenimo za ohranjanje obstoječega, v čim večji meri morda tudi za povečevanje populacije ogroženih vrst in šele ne potem pojdimo na izumrle vrste. Izumrle vrste so predvsem nam učna lekcija, kako ne smemo delati dejanske aktivnosti, pa moramo delati na vrstah in na populacijah ter ekosistemih, ki jih še imamo. Hvala, Al. To je bilo zadnje vprašanje, ki smo ga dobili iz poslušalstva. Nekako smo preplezali, preplavali, ne vem, kako se temu reče, kakšen je to glagol, da prepluli naš globoki vrtinec. Danes smo razpravljali o interakcijah med vsem živim, med vodo in zapletenim, prilagodljivim sistemom planeta Zemlje, ki jim do nedavnega nismo posvečali potrebne pozornosti, če nekako si sposodim besede naših panelistov. Vendar nas spreminjajoča se vsakdanjost opozarja, da moramo kot vrsta zdaj navzkrižno preučiti sebe in svojo nepremišljenost od začetka velikega pospeševanja tako imenovanega antropocena, ki je v 50-ih letih prejšnjega stoletja človeka postavil v osrednjo vlogo upravljanja našega planeta. Videli smo, da je nujno sodelovanje znanstvenikov s področji ved o življenju, ekonomije, tehnologije, filozofije, družboslovja, javne politike, laične javnosti
in da samo skupaj lahko dogovorno rešimo kompleksna okoljska vprašanja, ki ogrožajo naš planet in ki seveda ogrožajo tudi nas same. Da bi bil tako imenovani zeleni dogovor možen in izvedljiv, je nujen res ta interdisciplinarni pregled vseh preteklih in pa sedanjih praks, da bomo lahko ustvarili novo, inovativno, vendar še vedno realno prihodnost. Nekaj rešitev so naši gosti predlagali že danes, še več pa jih bomo poskušali poiskati jutri v treh okroglih mizah. Tako da vas vse vljudno vabljam ponovno jutri ob 9:00 na prvo okroglo mizo, ki bo o biodiverziteti in izumiranju vrst in pa seveda še tudi naslednje o vodi in pa razogličenju našega življenja, naše družbe. Tako da se jaz s tem poslavljam. Da... Aha, vidim. Is Benoit back with us? No, yes? Yes, yes, I am back. Yes, okay. Okay, thank you. So, everything got okay? With yes, your alarm back. System? Okay, good. So, I will repeat the question for you. What do you think were the most important levers that enabled your pro-nature laws inclusion of general public in decision-making? Yes, I think I can think of several key factors for these laws. In the 70s in France, there were some coalitions against the building of large dams, large infrastructures. These were coalitions between NGOs, scientists, few decision makers. And I think it is when the limits and damages caused by hard engineering started really to be understood. It was really the beginning of future changes. So one important factor that enabled those laws was the strong links between scientists, researchers, and the state services. Because scientists warned state services as early as the 80s, 90s, about the need to have a biological minimum flow, about the importance of restoring ecological continuum, the importance of making space for rivers, and etc. And this link is still very important in France. It's a key factor for success. It lies in the training of our decision makers and stakeholders so they can make the right decision. Now, another lever was the warnings also sent by NGOs, associations, angling federations also played a key role on those issues. They alerted the public and the state. But if you go back in the 90s, the inclusion of public in decision-making was not so common in France. That has really changed as one realized the importance of bottom-up approaches to make more integrated projects that would deliver multiple benefits and convince decision-makers. And I think it's been a real progress that for the past 10 years, at least, human and social sciences have been much more involved in decision-making process. That was really a necessity. Thank you, Benoit, for sharing these nice thoughts with you, really important thoughts. And we hope that we'll be able to implement at least some of them in our laws and in our, I mean, Slovenian society. So I will turn back to Slovin. Se mi zdi, da sem te glavne misli, ki jih je Benoit zdaj povedal, že nekak strnila v mojo prejšnjo zaključno misel. S tem se od vas poslavljam in vas ponovno vabim jutri, da se nam pridružite. Hvala, da ste bili z nami in nasvidenje. Nasvidenje tudi z moje strani.